nemo sterekli, da kdo ni vedel, da se dan samostojnosti in enotnosti bliža in bodo vsi, ki nas prodajajo in razvajajo, morali nezadržno stran in se izpuhteti kot milni mehurčki. Tako se bo vlada končala, to ni strahovlada. Bravo. Kdo se boji milnih mehurčkov, tudi če imajo za sabo takšno osebnost, kot je tista, o kateri vse preveč govorimo. Čas je, da ga ne imenujemo več. Naj se tudi tisti umetniki preimenujejo nazaj in on naj si nadene aboriginsko ime. Bravo, bravo. Hau! Svetlim soncem sužni dnovi, iz nas ne boste mogli narediti sužnjev. Poznamo več fiktivnih kot resničnih ljudi, namesto pravičnega nam vlada pravličen red, ki ga je zelo težko podret, ker je na njem zgrajen naš svet. A če lahko verjamemo v pravličen finančen red, lahko verjamemo tudi v pravičen in socialen svet. Zdaj pa sedma kitica. Da posebej se knji ustvarjale. Naj razložim na ekstremisti. Mi smo ustvarjalni, ko je stavljeno posnemamo. Power to the people, right on.
Zbrani, poslušajte me, voda že teče nam grlo in dle, preden zalije nas, rešimo se. Vsak čas bo treba priznati, vesoljni potop lahko se že danes začne, čas sprememb je pred vrati. Gospodje državniki, alarm zvoni, ne delajte se, kot da se nič ne godi, tak izprožil ga je, je tudi vaše krvi. Zunaj zbirajo se že soldati, ne mislite, da boste zlahka ušli, saj čas sprememb je pred vrati. Gospodje državniki, alarm zvoni, ne delajte se, kot da se nič ne godi, tak izprožil ga je, je tudi vaše krvi. Zunaj zbirajo se že soldati, ne mislite, da boste zlahka ušli, saj čas sprememb je pred vrati. Še enkrat! Čas sprememb je pred vrati. Vsi! Čas sprememb je pred vrati. Predimo. Vse ostale zmanjkalo. Ampak v glavnem taj namenje na njim imenuje se Zig-Zig. Je vse ena, ste levi, ali ste desni, ampak... Če ste v zgornjem 1%, ste zame naciji. Ne strah, nacisto, s pobitimi glavami.
rozastim pigmentom in temačnimi aromi. Slovani, ki bi radi bili nekašni mini arici, in če bi hiter zmagal, bi najbrž dal že sam popit. Polne ti to paš, poživijo je doma formalnici, najraj bi si okol, da si postavil kar kitajski zid. Titkaj svoje mesto v Gugavar, titino se sem niti razložil. Tukaj ni Slovenija, tukaj je prazen nič. Občutok pripadnosti razloži do babici, dobile se je v Jugoslavi, odrašča bolje v Avsevi, pomagaj razumeti, v kateri državi živi. In kaj nas tako stane, če odkorakaj v okupatorji? Nacisti in z istimi znaki kot črni panteri. Avsenik stoji na istem odru kakor Lajbahi. Mačoci so že predsakli in je prestrašeni. Največji homofobi si včasih dostajo rit. En narod, en vodja, ena vera, tri besede. Varno, zik, zik, utopje, zik, zik, zasedno, zik, zik, hajl. En narod, en vodja, ena vera, tri besede, varno, zik, zik, utopje, zik, zik, zasebno, zik, zik, hal. Desetkrat bolj nevarni kot tipi, ko so nasilni. So ljudje, ko so premerni, pohlevni in pasivni. Skine vide na deleč, ne rabim se jim posvečati. Bolj se bojim nacistov, ki jih na cesti nikoli ne srečaš. Tisti, ki živijo v urejenih soseskah. V soboto, ko si otravo nadero po Ferrari Bentla. Skrbi jih zaradi drog, terorja in kriminala. Raj električni stol kot električna kitara. Nacizem se lahko skrije v Ikejnem pohištvu. V urbanem središču, ki zgleda podobno kot Kitzbühel. In raje gledam džamije kot palčke na dvorišču. Skrabo pokošeno kot na fucking kontigrišču. Veliki Hitlerjev sem holokaust ne uresniči. Raz me pora milijonov srednjih razrednih družin, ki so pošteno zarane za svojo hišo in biznisi so v krizi. Pošteno bo srano, da jim nikdo ne spizdi. To so krivci, kako se jih zdebiti? To pa išče rešito dobiti volenje za blitzkrieg. Zik, zik, hajl, komor koli me zaščiti. Sem ne mi res, da se holokaust ne more ponoviti. En narod, en vodja, ena vera, tri besede. Varno, zik, zik, utopje, zik, zik, zasebno, zik, zik, hajl. En narod, en vodja, tri besede. Varno, zik, zik, utopje, zik. Zasedno, zik, zik, hajl. Tukaj je nič bolj oklonjen, že od samega začetka. Nacista, ko postaneš veliko lažje, kot se zavedaš. In zavedanje je tukaj najbolj bistvenega pomena. Če bi vse počel zavestno, niti ne bi bilo problema. Lahko zares stojimo za dejanji in besedami, ali delamo, kar delamo, da usrezamo sosedovi. In kaj zares država v mojem imenu počenja, ni nikomu res pomembno. Dokler uživa red in mir. Od vrtca me učijo, da sem splačal razmišljati. Ker ga je vedno bolje tistim, ki se znajo dobro napitlat. In če hočeš pribi došiti, tako boš, da se navadaš kimat. Ker plavaš v oceanu, kjer nisi niti mala riba. V zameno za tišino misli se nihče ne vtika. V zasebno življenje tvojega privatnega kotička. Kar naenkrat živiš za kup podobnega pohištva. Pocen tehnologije in plastičnega kiča. Ženska postane moški, moški postane tička. Nihče ne spregovori, kot nihče o ničemu ne razmišlja. Vsak dan je volilni mok, vsako biti je grožna. Nevarnostno preti iz vseh smeri razen zahoda. In več so si zaslužil, posel boš po noči tresu. Si več mesel zate živi, ki okrožijo kraljestvo. Udobje postane cilj, šlak postane sredstvo. Delijo svobaja, kje sem to že slišal? En narod, en vodja, ena bila. Hotel smo dobili in radi bi črno na belem, pa smo vsi postali sivi. Vsi se delajo Francoze. Sem razlika je ta. No so eni Sarkozy, drugi David Guetta. Najtežje je očitno biti ti in jaz, ker ne glede na svoj poklic, moraš biti diplomat. Vsak bi bil sam, nihče ne bi bil sam. Vsak bi bil originalen in povsod pasel zraven kot kralj ulice, ko nikoli še ni bil lačen. Vsak bi kršil zakone in nikoli plačal kazni. Prosim, bod bolj prijazen do ljudi v svoji glavi. Preden se ti džungla razraste v tropski lobanji. Svet je tako popoln, da bi ga vsak imel za sebe. Ni važno, kaj je v hiši, če imaš lepe žive meje. Metuli letijo po parku, prijateljine v kaktus, vsi zdržujejo status, alfa samici in samce, v kateri ne more leteti, krojujo kokošnjaku, kokoše ne smejo videti ptic, ki letijo po zraku, na najvišjem kupu gnoja, vsaka kura ga uboga, kikirika, kokodaka, sem tu tombo, pohan. Če bi bil na njegovom mestu, bi raj treniral svoje krila in odletel nekam deleč, ker kmetija je kmetija.
in ta ima svoje napisane zakone nasilja. Zato je gospodar lahko le kmet, nikoli princ, kaj šele dobra vila, vsi garajo kot živina, uporabljajo kazalce in nikoli več sredinca. Zdaj so živični, ob cestah več sveč kot na pokopališčih, ponosne mišti v kriti, terka po vinkih. Martinček mačko žrtvuje rep, da se mu strga sprejema. Človek pa raje umre, kot da ostane brez njega. Prosim, ubi šefa, spizdi avto, zbej pa na jug, preseneti sam sebe, preden te preseneti drug. Program se ne odziva, takoj končajo pravilo. Kontrol alt delete in spremeni zgodovino. Če se imaš za svobodnega, se ti smijo še ovce, čaka da dom za ostarele ali pa Ljubljana polje. Če te ne boli kurac, se zihat boli glava, nočeš pica parkirat kadupe, bolj zdaj spakirat kočke. Biti rim postane fejk, zunarne sveč ne šteje, hudi avti so za kmete, tatuji so za bejbe. Ali boš dignil svoj glas, ali boš vedno pel na playdek, ali boš kultiviral sebe ali pa svoje žive meje. Kdo? Kdo je kaj pomemben? Kdo ni pomemben? Oni! Kako veste? Dobro. Malo smo se ogrel, gledajte, če imate še kisno glasbeno željo, jo zapišete tam desno dole.